Verjamem, da nihče znotraj te vlade, tudi jaz kot finančni minister, si seveda ne želim, da se povečujejo obrambni izdatki, ampak to je pač postala nuja. Predvsem veliko v ostalih državah plačujejo iz lastnega žepa. O tem se seveda v Sloveniji zelo, zelo malo govori. Pa mislim, da smo celo prva vlada, ki je vsa 4 leta sklenila kompromis z občinskimi združenji. Vladni podcast GoSee. Spoštovane gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci. Dobrodošli v 31. epizodi GoSee podcasta, ki ga pripravljamo na Uradu Republike Slovenije za komuniciranje. Moje ime je Petra Bezjak Cirman, moj današnji gost pa je finančni minister Klemen Boštjančič. Pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. V mesecu novembru v Državnem zboru sprejemajo državni proračun za 2 leti. In sicer za leti 2026 in se gre za spremembo državnega proračuna in predlog državnega proračuna za leto 2027. Vlada je oba proračuna že potrdila konec septembra, zato ste bili logična izbira današnjega sogovornika. In sicer so pogajanja o tem, kako naj se delijo sredstva v proračunu, verjetno zelo naporna. Pogosto je sprejemanje proračunov točka preloma v koalicijskih vladah, vlade pa lahko tudi razpadajo. Kako je bilo tokrat? Ne dosti drugače kot vsako leto, tako kot ste povedali, naporno, ampak proces je na Ministrstvu za finance, ki je na nek način pripravljalec proračuna, že utečen. Začne se pravzaprav spomladi, torej s pripravljanjem Ministrstvu za finance, potem je prva proračunska seja. Letos je bila celo junija, običajno je v začetku julija, letos smo naredili malo prej, zato smo imeli nekaj več časa tudi za ta pogajanja, ki trajajo pravzaprav celo poletje in se zaključijo konec septembra, ko vlada pošlje proračun v Državni zbor, potem pa v bistvu se začne drugi del sprejemanja proračuna, ta parlamentarni del. Malce statistike. V Sloveniji imamo 184 neposrednih uporabnikov proračuna, potem pa so tukaj še posredni proračunski uporabniki, kot so javni zavodi, šole, bolnišnice, kulturne ustanove, raziskovalni inštituti, agencije in skladi, ki jih je ustanovila država in dobijo finančna sredstva prek teh neposrednih uporabnikov. 2900 jih je, kar nanese slabih 3000 proračunskih uporabnikov v Sloveniji. Torej, velika številka subjektov, s katerimi morate uskladiti. Drži, je pa dejstvo, da kar se vlade tiče, oziroma Ministrstva za finance, usklajuje proračun seveda na eni strani z posameznimi resorji, pa seveda potem seveda tudi za tistimi vsemi ostalimi, ki ne sodijo pod posamezne resorje. Medtem pa potem omenili ste bolnišnice, omenili ste različne zavode, šole. To ni delo Ministrstva za finance, ampak potem pristojnega resorja. To se pravi, seveda, posamezni resorji seveda potem tudi znotraj svojega proračuna ta sredstva razporejajo naprej v skladu z zakoni, pa skladu z politikami, ki jih pač vodijo. Marsikdo je pričakoval, da ta vlada se ne bo uspela dogovoriti, ker gre za koalicijsko in sicer, da bo klecnila na obrambnih izdatkih. Imamo pač stranko v koaliciji, ki je skeptična do povečanja obrambnih izdatkov. Uspelo se vam je uskladiti, koliko ljudi je bilo vključenih v ta proces, kako vam je sploh to uspelo? Pravzaprav v proračunsko načrtovanje in usklajevanje je zelo veliko ljudi vključenih. Torej, seveda tisto, kar se vidi, so ponavadi ministri, pa seveda predstojniki različnih organov, ampak seveda tudi znotraj posameznih organov je veliko ljudi, ki je v to vključenih, tega vsega se ne vidi. Kar se tiče vprašanja obrambnih izdatkov, verjamem, da nihče znotraj te vlade, tudi jaz kot finančni minister, si seveda ne želim, da se povečujejo obrambni izdatki, ampak to je pač postala nuja. Živimo v svetu, kjer je varnost spet postala zelo pomembna tema in tukaj pač ne moremo se privoščiti, da ostanemo otok sredi morja, ker bomo mi rekli, to nas ne zanima. Vsak seveda mora primarno poskrbeti za svojo varnost in v tem kontekstu smo seveda tudi mi oziroma povečujemo te izdatke vezane na varnost. Namenoma uporabljam besedo varnost in ne obramba, kasneje malo več o tem razložim, ampak dejstvo je, da kljub temu je Slovenija še vedno
znotraj NATO ostaja ena od držav, ki najmanj namenja za ta namen. Zato smo seveda tudi kritizirani strani NATO, ampak na drugi strani, kar se mi zdi zelo pomembno in predvsem sem vesel kolegov iz Ministrstva za obrambo, da Slovenija izpolnjuje vse zaveze, ki jih je dala NATO. Torej ne v samem procentu, tudi te seveda v skladu z zadnjimi dogovori, ampak predvsem to, kar moramo kot članica NATO zagotavljati. Kar pomeni, da tudi očitno na obrambnem področju smo učinkoviti. Ja, to je potrdil tudi Mark Rutte, ko je prišel sem, pohvalil Slovenijo, da sledi ciljem. Kje se še lomijo kopja pri pripravi proračunov? Recimo, kaj so tiste prioritete, kjer se najbolj lomijo kopja? Naložbe, socialni transferji, plače? Zdaj, politika te vlade je že od vsega začetka enaka in jasna. Prioritete so prva zdravstvo. Izjemno se povečujejo sredstva za zdravstvo, potem je prioriteta znanje, to pomeni vlaganje v šolstvo, začenši z osnovnim šolom in potem seveda srednje in visoko šolstvo. Tukaj se precej velika sredstva tako na eni strani za investicije, na drugi strani pa tudi seveda za plače šolnikov. Tretja prioriteta je raziskave, razvoj, znanost. Vlada je v tem mandatu pravzaprav podvojila sredstva za raziskave in razvoj. Naslednje področje je stanovanjska politika, tudi to je področje, kjer so seveda sredstva bistveno višja, kot so bila v preteklosti. Lahko rečem, da so bila v preteklosti zanemarljiva. Gre za vlaganje na področja, ki je na nek način tek na dolge proge. Namreč vlaganje v infrastrukturo šolstva, v infrastrukturo visokega šolstva. Naprimer, se je začela graditi nova medicinska fakulteta, nova veterinarska fakulteta, v znanost sem omenil, v Mariboru se gradi največji podatkovni center v Sloveniji, v katerem bo seveda domovanje dobil ta superračunalnik oziroma tovarna umetne inteligence. V Zagorju se dela na centru za brezogljične tehnologije. Torej, vse te naložbe imajo učinek na dolgi rok. To niso naložbe, ki imajo jutri, ampak imajo seveda pravi učinek šele čez nekaj let. Tako da na nek način se kot minister za finance in tudi kot nekdo, ki je prišel v javni sektor od zunaj, iz privatnega sektorja, sem na nek način na to ponosen. Nikoli nisem želel biti všečen politik, kjer dajemo neka sredstva, ki bodo imela takojšen učinek, če hočete, razmetavanje nekega tako imenovanega helikopterskega denarja, ampak se mi zdi pomembno, da se vlaga v tiste stvari, ki bodo na dolgi rok v resnici zagotovile, da bo življenje v Sloveniji lepše in boljše. Predsednik vlade Robert Golob pravi, da je skupni imenovalec vsega tega javno, se pravi javna stanovanja, javno zdravstvo, javno šolstvo. Ja, tudi to je dejstvo. Zdravstvo je sploh, recimo tukaj specifično, tudi šolstvo, veliko držav tudi znotraj EU-ja je v veliki meri privatiziralo zdravstvo, ne samo zdravstvo, tudi druge podsisteme, kar seveda v osnovi pa pripelje do tega, da ljudje plačujejo še več. Predvsem veliko v ostalih državah plačujejo iz lastnega žepa. O tem se seveda v Sloveniji zelo malo govori, ampak ja, to smo se seveda jasno odločili, da ključni podsistemi, kot so šolstvo, kot so zdravstvo, ostanejo v domeni javnega in da to želimo graditi in tukaj želimo vlagati. Če še malo ostaneva pri tem usklajevanju s temi proračunskimi posrednimi in neposrednimi uporabniki, tisti, ki ne vedo, več krogov ste tekli pogajanja s posameznimi ministri, niso vsi iz iste stranke, to treba povedati, koalicijske vlade so vedno bolj naporne. Zdi se mi res izjemen uspeh, da ste vsa ta leta, kar ste minister, uspeli uskladiti proračune in vlada ni razpadla ali nihče ni zagrozil z izstopom, ker gre le za najpomembnejši dokument vsake vlade, to je proračun.
Ja, na nek način drži, ta pogajanja so naporna. Seveda, eno so pogajanja na nivoju ministrov, torej se jaz pogajam z mojimi kolegi, ampak seveda tudi potem naprej, recimo državna sekretarka, pri meni predvsem je to Saša Jazbec, ker je odgovorna za proračun, se seveda pravzaprav ves čas pogaja z ostalimi državnimi sekretarji iz vseh ostalih resorjev in potem naprej direktorica direktorata za proračun in sodelavci na direktoratu za proračun. Pravzaprav se recimo pol leta ukvarjajo skoraj izključno samo z novim proračunom in usklajevanjem le-tega. Tako da v zadnji je ogromno enega dela, ki se ga seveda ne vidi. Morda lahko rečem, da je nekoliko lažje usklajevanje z ministri lastne stranke. Če se uskladimo na nivoju stranke in predvsem z predsednikom vlade, potem seveda stvari so nekoliko lažje kot z koalicijskimi partnerji, ampak tudi glede tega moram reči, da vsa 4 leta gledam na to pozitivno. So pa ljudje tako kot vedno različni, nekateri so zelo, zelo naporni pogajalci, nekateri seveda na različne načine skušajo doseči višja sredstva za torej svoj resor, poskušajo pri predsedniku vlade, poskušajo pri članih ali pa parlamentarcih, tako da to je en tak precej kompleksen in zanimiv proces, ki na koncu, tako kot ste rekli, se je rezultiral v tem, da smo na vladi še vsako leto proračun potrdili in mislim celo, da smo ga tudi na vsako leto soglasno potrdili. Radi rečete, to je zdaj sicer moja prispodoba, da proračun ni vreča brez dna in ravno pri teh pogajanjih se to potem pogosto pokaže, ker so različne želje, a ne? Ja, dejstvo je, da proračun je specifičen, poudarjam ravno to, da to ni vreča brez dna, ampak da je ta sredstva potrebno smiselno razdeliti. Eno so v skladu z prioritetami, ki jih ima, vsaka vlada ima drugačne prioritete, za našo sem prej povedal, kakšne so prioritete, ampak kljub temu seveda vsak minister se zelo močno bori za svoj resor in poskuša seveda prepričati na eni strani mene, na drugi strani predsednika vlade, na tretji strani tudi koalicijske poslance, da si pač zasluži več. Je pa dejstvo, da eno so seveda prioritete vlade, drugo je pa tudi realno stanje. Recimo, prej sem že omenil šolstvo, izrazito podcenjene. Zadnjih 20 let ni bilo v šolstvu praktično nobenih investicij. Govorimo tudi v osnovnem in v srednjem šolstvu, ki morda ni tako zanimivo za javnost, lažje je govoriti seveda o nekih recimo tudi fakultetah, pa potem podjetjih, ki odpirajo nove prostore, nove investicije, kjer vlada pomaga, ampak recimo nad temi podatki, kako malo se je v Sloveniji vlagalo zadnjih 20 let v osnovno šolstvo, tudi v zdravstvo, zdravstvene domove, bolnišnice, to je tako kar zaskrbljujoče, tako da torej to so te stvari, na katere je pač potrebno začeti skrbeti, kot sem omenil, precej visoka sredstva grejo za področja, ki so bila v preteklosti izrazito zanemarjena. V ospredju so tudi ukrepi za spodbujanje naložb in pospešitev prehoda v gospodarstvo z visoko produktivnostjo. Vi ste dejali, da je ohranjanje investicijskega zagona strateška odločitev te vlade. Ti izdatki v letu 2026 znašajo 2,3 milijarde evrov, kar pomeni povečanje za 821 milijonov evrov glede na realizacijo v letu 2024. Celoten mandat ta vlada izrazito veliko sredstev vlaga v investicije. Največ je investicij na področju infrastrukture, govorimo o cestah in železnicah, predvsem železnice so tiste, ki so se v mandatu te vlade izrazito povečale investicije in gre spet za tek na dolge proge. Ta cikel niti ne bo zaključen v mandatu te vlade, ampak se bo nadaljeval, verjamem, še kar nekaj naslednjih mandatov. Dva razloga sta za to, da imamo tako visoke investicije. Mislim, da smo vsa 4 leta med 5-6 državami znotraj Evropske unije, kjer v odstotku od BDP-ja
kot vlada največ vlagamo v investicije, največji delež torej proračuna gre v investicije, preprosto, ker je to predpogoj, da ustvariš ustrezno poslovno okolje, zato da seveda potem podjetja, ki ustvarjajo dodano vrednost, imajo ustrezne pogoje. Drugo pa je tudi na ta način pravzaprav kot vlada odgovarjamo na upočasnjeno gospodarsko rast. Dejstvo je, da je svet, posebej pa Evropa v krizi, več razlogov je za to, in odgovor vlade je, že predvsem na začetku mandata smo se to odločili, da bomo kot vlada čim več vlagali v investicije, ker seveda investicije kot take pospešujejo gospodarsko rast. Bomo ostala pri teh zunanjih dejavnikih, ki ste že sami malce nakazali. V Ameriki imamo predsednika Donalda Trumpa z ideologijo MAGA, Make America Great Again, torej naredimo Ameriko spet veliko, prvo, najboljšo. 3 leta je že vojna v Ukrajini, torej praktično na robu Evropske unije, a ne? Kako vse te okoliščine vplivajo na oba proračuna in pa še, če lahko poveste, katere gospodarske kazalnike ste uporabljali pri sestavi proračuna, ker kritiki so pravijo, da nismo pravih uporabili. Dejstvo je, da v mandatu te vlade se je zgodile nekaj velikih kriz. Torej, eno je kot posledica ruske agresije na Ukrajino, izjemen rast ali pa skok cen energentov. Spomnimo, to je bilo v letu 2022 in 2023, ker je bila Evropa z naskokom najbolj prizadeta in spet ostali svet, predvsem ZDA, so to izkoristile, tako da so seveda Evropi prodajale recimo drag ameriški plin. Torej, na eni strani se je mogla vlada soočati z visokimi cenami energije in seveda jih poskušati znižati, kolikor je pač v moči vlade, in na drugi strani pomagati tako gospodinjstvom kot gospodarstvu, da se ublažilo te rasti. Sledila je inflacija. V evroobmočju pravzaprav smo bili priča največji inflaciji v 50 letih. Ta inflacija, mimogrede, nima popolnoma nobene veze, čist drugačen tip inflacije kot tisti, ki se še spomnimo iz jugoslovanskih časov, popolnoma druga vrsta inflacije, tako da tudi izkušnje koga iz 80 letih so bolj malo koristile. Tako da torej borba z inflacijo, ker smo bili pravzaprav vsi v Evropi v istem čovnu, pa vsak je seveda hkrati tudi deloma izvajal ukrepe, ki so v pristojnosti posameznih držav. V letu 2023 se je zgodila največja naravna nesreča v zgodovini Slovenije, katere posledice v finančnem smislu, tudi seveda kar se tiče tehnične prenove, se še danes čutijo in se bodo še nekaj naslednjih let. Zdaj smo pa v letu 2025 priča trgovinskim vojnam. Jaz mislim, da pravzaprav takih razmer zadnjih 100 let ni bilo na svetu. Stvari, ki so se zgodile z spremembo ameriške politike, so seveda za seboj potegnile cel svet. In znotraj tega seveda se predvsem v letošnjem letu izjemno veliko ukvarjamo, in del tega seveda so tudi intenzivirane zunanje politične aktivnosti, tudi z preostalim delom sveta, ne samo znotraj Evropske unije. Da odgovorim še na vprašanje glede, katere kazalnike smo uporabljali pri proračunskem načrtovanju. Ključni so vedno pri pripravi proračuna uradni podatki Urada za makroekonomske analize in razvoj, in vedno v septembru pride ta jesenska napoved. Najbolj pomembno je, ker se iz te napovedi računajo prihodki, kakšni bodo prihodki v proračunu v naslednjih 2 letih. Mi seveda to baziramo na spomladanskih podatkih, potem pa ponovadi v začetku septembra pride jesenska napoved, enako je bilo letos, in potem seveda modificiramo podatke in lahko tudi deloma proračun, tako da to so ključni podatki, to so pač najbolj relevantni podatki, ki jih imamo v tej državi na voljo, in vsako leto je enako, tako da nobenih drugih podatkov ne uporabljamo kot teh. Fiskalni svet vedno opozarja vsako vlado tudi to,
da v tem primeru, da gre za nerealno načrtovanje proračunskih odhodkov. Kakšen je vaš odziv? Opozorila Fiskalnega sveta jemljemo resno, mislim, še posebej na Ministrstvu za finance jih jemljemo resno, čeprav je res, da je včasih vtis, da so ta opozorila vsako leto enaka, pravzaprav skoraj ni pomembno na koncu, kakšen imamo rezultat. Ampak ne glede na to, kar se tiče proračunskega načrtovanja, deloma delim kritiko Fiskalnega sveta, gre predvsem za del proračuna, kjer so investicije. Namreč mi seveda tudi na Ministrstvu za finance zelo intenzivno sledimo gibanje investicij in recimo po 9 mesecih posameznega leta je realizacija, torej tam, kar so računi izstavljeni, pravzaprav nekje na četrtini, morda tretjini posameznega leta. Čeprav je mimo že 3/4 posameznega leta, seveda se pri investicijah je bolj močan zadnji del leta, sploh pa se računi vedno izstavljajo konec leta, ampak to seveda predstavlja tudi nam ogromne težave pri načrtovanju in tudi pri oceni realizacije v posameznem letu, tako da tukaj seveda posameznim resorjem ves čas seveda poskušamo dopovedati, da je treba biti tukaj bolj natančen, ker seveda potem se seveda včasih tudi zgodi, kakšna investicija se ne izvede. Vemo, da sploh v Sloveniji so pritožbeni postopki, recimo. Ja, seveda, ne, so postopki lahko zelo dolgi ali pa predolgi. Mimogrede, tega smo se tudi v letošnjem letu lotili, ampak to seveda vpliva vse tudi na samo izvedbo investicij, ampak na drugi strani, predvsem kot Ministrstvo za finance, v tem kontekstu razumemo in tudi na nek način priznavamo kritike Fiskalnega sveta. Tudi nam bi bilo precej lažje načrtovati tudi za naprej, če bi bile po mesecih ta realizacija, recimo temu, bolj realna. Rekordnih 17,7 milijard evrov je predvidena poraba, primanjkljaj bo znašal 2,1 milijarda evrov. Osrednje kritike obeh proračunov so, da je primanjkljaj previsok. Kako vi odgovarjate na te kritike? V veljavi so nova fiskalna pravila od lanskega leta. To je pravzaprav na nek način izjemno pomembna, lahko rečem zelo mala revolucija na področju fiskalnih pravil na nivoju Evropske unije. Kar nekaj let se je to pripravljalo in kot prvo štejem za velik uspeh, da smo uspeli znotraj tega mandata dobiti potrebno ustavno 2/3 večino za spremembo fiskalnih pravil. 2 poseben zakon je za to, pa še potem zakon o javnih financah, tako da v tem kontekstu tudi še enkrat na tem mestu izrazim zahvala tudi opozicijskim strankam, ki so vsaj na tem primeru prepoznale, da je interes države nad kratkoročnimi političnimi interesi posameznih strank. To se mi zelo pomembno tudi na dolgi rok. Torej, zdaj ta pravila nova so podobna, pa po drugi strani drugačna od prejšnjih. Bom poskušal biti čim bolj enostaven. Ključna stvar, ki jo je potrebno zasledovati, je rast odhodkov. Rast odhodkov je za 4 ali 7 let, kakor se je posamezna država odločila, predpisana. Kako do tega prideš, je pa precej zapletena formula in mi zaenkrat popolnoma sledimo tej formuli in temu, kar smo se zavezali do Bruslja. Tudi v vsa leta mandata te vlade smo med državami, kjer je proračunski primanjkljaj, mimogrede proračunski primanjkljaj se gleda vedno v odstotku od BDP-ja, ker sicer ni mogoče primerjati let med sabo, niti držav med sabo, tako da relevanten kriterij je primanjkljaj v odstotku od BDP-ja in vsa leta te vlade smo po primanjkljaju pod povprečjem Evropske unije in ves čas smo tudi v skladu z pravili, ki so bila postavljena. Mimogrede, določene izjeme tudi ta pravila omogočajo, kot je recimo naravna nesreča, torej izdatki, ki so vezani na to naravno nesrečo, se drugače obravnavajo pri upoštevanju teh pravil. Podobno je tudi izjema zdaj pri obrambnih izdatkih, ampak kritikom odgovarjam zelo preprosto. Če že potem primerjamo primanjkljaj v odstotku od BDP, poglejmo ga po posameznih letih in bomo ugotovili, da v tistih letih, tisti, ki so sedaj najbolj glasni, govorim pa o opozicijskih strankah, pa poglejmo,
kakšen je bil ta primanjkljaj v letih, ko so bile te stranke na oblasti, pa jih primerjamo z primanjkljajem, ki ga ima ta vlada, pa mislim, da bo odgovor zelo jasen, kdo je v tej državi v zadnjih 20-30 letih ustvarjal najvišje primanjkljaje. Tako da absolutno kot finančni minister trdim, da vodimo vzdržno politiko, kjer naslavljamo tiste cilje in tiste prioritete, ki si jih je ta vlada zastavila in sem jih seveda prej tudi že dvakrat omenil. Omenili ste zdaj, da je možen odstop od fiskalnih pravil zaradi obrambe, varnosti in odpornosti, če še dodava ta dva pojma zraven. Večkrat ste rekli, da zaradi povečanja teh izdatkov ne bomo uvajali novih davkov, pa tudi nobeno drugo področje ne bo trpelo zaradi tega, recimo zmanjšanje socialnih transferjev in podobno. Kakšna sredstva torej namenjamo za obrambo v proračunu? Sredstva za obrambo se povečujejo, spet, če grem na odstotek od BDP-ja, od 1,2% BDP-ja v letu, ko je vlada začela delo, do leta 2026, ko bo to prek 1,7% BDP-ja, pri čemer nejasno povem, da to so noter samo te tako imenovani jedrni obrambni izdatki. Torej, tukaj ni tiste tako imenovane dvojne rabe, na katero ta vlada je še posebej pozorna in ker se predvsem trudimo ta del povečati. Gre za varnost, torej širši pojem. Recimo en tak tipičen primer je investicija v bolnišnico Petra Držaja, ki bo dobila status vojne bolnišnice, ampak seveda bo v mirnem času opravljala naloge za civilno rabo. Tako, to se mi zdi tak, recimo, dober primer. Je pa sicer seveda ta stvar zelo kompleksna in tudi tukaj, kljub temu, da seveda smo bili na nek način v to prisiljeni, pač svetovne varnostne razmere so se v zadnjih letih izrazito zaostrile, poskušamo tudi ta povečana sredstva za varnost čim bolj učinkovito rabiti, predvsem zato, da se jih uporablja v te dvojne namene in v take namene, ki bodo imeli ne samo dvojni učinek, ampak bodo imeli dolgotrajen učinek. Veliko je bilo tudi seveda povedanega o aktivnostih, ki jih izvaja Slovenski državni holding s tem podjetjem, ki so ga ustanovili ker je namenjeno ravno v tem, da tudi država sodeluje, ali če hočete vlaga sredstva v perspektivne industrije iz področja varnosti. Morda je dobro, da povemo, da NATO ima strogo metodologijo, kaj so to jedrni izdatki. Oni v bistvu imajo metodologijo in od tega se potem izračuna odstotek od BDP-ja. Slišimo zdaj recimo tudi sosednja Italija želi graditi ogromen most, in si upa, da ga bo lahko štela med obrambne izdatke. Verjetno tudi mi pričakujemo, če bomo krepili kakšne železniške tire za prevoz težji, ki ga NATO uporablja v svojem koridorju, da bi to lahko šteli med te izdatke in gre za dvojno rabo. Zdaj, dejstvo je, da seveda ni NATO, pa obrambno ni moje področje, ampak kljub temu seveda sem se tudi jaz bil prisiljen, predvsem v zadnjem letu, zelo veliko s tem ukvarjati. In eno vprašanje na mestu je definicija. Moram reči, da je tudi vprašanje te definicije zanimivo. Ko se pogovarjaš s posamezniki, imajo posamezniki zelo jasno predstavo, kaj je dvojna raba in kaj ni dvojna raba, ampak potem so te definicije že različne. Seveda NATO ima neko definicijo, ki je jasna, ampak po drugi strani ravno zdaj ta debata o varnosti je tudi znotraj NATO aktivna, tako da ne bi bil tako prepričan, da bo tudi recimo čez kakšno leto, dve ostala enaka definicija, ker namreč zelo veliko se zdaj pogovarjamo o varnosti in ne samo o sami goli obrambni. In ta varnost seveda bistveno presega vprašanje, če hočete, orožja. Ne, gre za prehransko varnost, gre za varnost v smislu oskrbe z zdravili in tako naprej in tako naprej. Greva zdaj še malo na občine, tudi to je del proračuna. Uspešno ste usledili povprečnino, kakšna bo?
Za naslednje 2 leti 835 evrov. Spet gre za en krog relativno napornih pogajanj z 3 občinskimi združenji. Vsako leto je več krogov potrebnih. Letos smo se celo nekaj prej zmenili kot prejšnja leta, tako da sem zelo vesel. Predvsem se mi zdi pa še bolj pomembno kot to, da smo vsa 4 leta prišli do kompromisa. Pa mislim, da smo celo prva vlada, ki je vsa 4 leta sklenila kompromis z občinskimi združenji. Se mi zdi pomembno, da smo lani sprejeli novelo zakona o financiranju občin, kjer je na novo definirana ali pa napisana tudi formula, po kateri se izračuna ta povprečnina. Ta formula v bistvu na nek način nam zdaj pomaga, da je v resnici na nek način manj pogajanj ali pa je recimo stvari so bolj jasne, ker smo seveda zožali manevrski prostor, še vedno se na eni strani vlada in občinska združenja morajo pogajati. Tudi Ustavno sodišče je v nekih odločbah to povedalo, ampak na nek način se mi zdi, sprejetje tega zakona lansko leto zelo pomemben korak, ravno zato, da ni tako odprto vsako leto so ta pogajanja, ampak so vendarle okviri bolj jasni. Ja, drži. Vi ste prvi minister v zgodovini, ki mu je v zadnjih 30 letih z občinami prav vsako leto mandata uspelo skleniti dogovor o povprečninah. Jaz se spomnim, leta nazaj je bil finančni minister Mramor in so takrat barantali o teh zneskih in skoraj da terjali vladno krizo, tako da tudi to je kar en uspeh. Ja, je res, čeprav seveda po drugi strani, omenili ste ministra Mramorja, ga izjemno cenim, tudi kot ministra. Mimogrede je bil tudi eden od redkih ministrov, ki je imel težo tudi v Evropi. Ampak jaz bi rekel tako, zdi se mi, zakaj smo sklenili ta dogovor, bi rekel, da je glavni razlog zaradi tega, ker smo relativno veliko časa temu posvetili. Nikoli nismo imeli teh pogajanj z občinskimi združenji kot nekaj, kar je pač potrebno opraviti, pa temu čim manj časa posvetiti, ampak smo pravzaprav precej dolgo sedeli na teh sestankih, si jasno povedali en drugemu, kako vidimo, zakaj bi morali biti povprečnina taka, in na koncu verjamem, da ko se ljudje usedajo, ki zasledujejo cilj, da pridejo do odgovora, vendarle slišijo en drugega. Tako da podobno izkušnjo imam tudi iz pogajanj z javnim sektorjem. To je bilo moje naslednje vprašanje. Ja. Očitno se boste zapisali v zgodovino kot uspešen pogajalec. Pa dajte najprej vprašanje, pa bom potem odgovoril. Ne, zagotovo vam vse, kar se lotite, že v preteklosti ste še ne na tem mestu vodili določena pogajanja s sindikati in jih pripeljali uspešno do konca. In tako je bilo tudi recimo, zdaj smo rekla občine, potem pa velika prenova v javnem sektorju, plačna reforma, bila je nujno potrebna, da gre za reformo, je pritrdila tudi Evropska komisija, za katero bomo tudi dobili sredstva. Če mi opišete, kaj je tisto, kar boste vzeli s sabo kot največji spomin na ta pogajanja, kaj je bilo najboljše, najtežje? Pravzaprav ni bilo v resnici čisto mišljeno, da bi bil jaz glavni pogajalec, ampak se je to nekako zgodilo spontano, ker je prišlo v letu 2023 do menjave ministra za javno upravo. Jaz sem, mislim, da slabe 3 mesece upravljal začasno funkcijo ministra za javno upravo in ravno takrat se je začenjal nov krog pogajanj z javnim sektorjem. In pravzaprav me je potem predsednik prosil, da bi jaz, seveda sem začel ta pogajanja, da bi jih tudi potem odpeljal do konca. Iskreno si tega nisem želel, sem vedel, to pa sem se zavedal, v življenju vendarle se je že dovolj presedel na pogajanjih tudi za sindikati v zasebnem sektorju, da sem vedel, kaj približno nas čaka, predvsem zelo, zelo dolga pogajanja. Že takrat sem ocenil, da bodo trajala vsaj 1 leto. In to pomeni 1 leto intenzivnih pogajanj. Vem, da je bilo na različnih nivojih nekaj 100 sestankov. Tako. In sestanki so si sledili pravzaprav na tedenskem oziroma dvotedenskem nivoju. In spet, vedeli smo, da do dogovora lahko pridemo samo, če se bomo res iskreno in intenzivno pogovarjali.
Ne? Hoditi na pogajanja samo zato, da čas mine, je nesmiselno, ker seveda tudi druga stran se resno pristopi k pogajanjem. Treba vedeti, da na sindikalni strani je še bistveno več ljudi. Ja, 44, ne? Se mi zdi, neka taka številka sindikatov. Še več kot 44, mislim, da 47 ali 48, ampak ne gre se samo za to. Znotraj sindikatov njihova osnovna naloga, tudi ljudi, ki tam so, je, da se zaborijo za pravice delavcev in to delajo zelo dobro in profesionalno. Treba vedeti, na drugi strani je pa vladna ekipa, katere večji del so pogajanja z sindikati ena od nalog, ki jo izvajamo. To ni edina naloga, tako da zaradi tega je bilo seveda, si upam trditi, na vladni strani, ker je bilo seveda tudi vpletenih posredno in neposredno, po moje blizu 100 ljudi, da smo jim za tisto leto ali pa dobro leto precej spremenili življenje, ker so na vseh resorjih se intenzivno pogovarjali. Da smo prišli do konca, je predvsem rezultat intenzivnega dela na obeh straneh. V resnici so v tujini, v mednarodnih organizacijah še bolj zadovoljni z rezultatom teh pogajanj, kot se meni včasih zdi, ker je vedeti, da več kot eno leto, ko se pogajaš in pravzaprav skozi sediš na pogajanjih, se na koncu sklepaš neke kompromise in nisi najbolj zadovoljen. Vem, da seveda tudi sindikalna stran bi vam verjetno podobno odgovorila, ampak hočem reči, recimo te ocene tega, kar je bilo izpogajano in kar je na mizi, govorim predvsem o oceni Evropske komisije, še bolj pa IMF oziroma Mednarodnega denarnega sklada, ki zelo, zelo dobro pozna, kaj smo se dogovorili in je zelo natančno zanaliziral to reformo, jo ocenjujo kot ena najboljših reform v zadnjih 4 letih v Evropi, celo drugače. Slovenija je ena redkih držav, ki sploh resno izvaja reforme. Ne samo plačna, govorimo tudi o pokojninski, govorimo o zdravstveni, o v resnici največjih reformah, ki se jih pač verjamem, da vlade morajo lotevati. Greva na pokojninsko reformo. Tudi ta je v bistvu zaradi načrta za okrevanje in odpornost, prejšnja vlada jo določila kot prioriteto, ta vlada jo je izvedla. Je bila nujno potrebna? Absolutno. Slovenija je bila po kazalcih, predvsem dolgoročnih kazalcih, ena najslabših držav v Evropi, torej država, kjer so projekcije kazale, da bodo stroški, tako imenovani stroški staranja, to niso samo stroški seveda pokojnin, ampak tudi stroški zdravstva, stroški dolgotrajne oskrbe. Ena od držav, kjer bo najhitreje naraščala v Evropi in dobivali smo spet vrsto let, pravzaprav že, kot mi je znano, več kot 10 let opozorila strani Evropske komisije, da se naj Slovenija končno loti teh reform. In ta vlada se jih je lotila, kot dobro veste. Ta pogajanja spet so bila zelo intenzivna. Na koncu smo prišli do kompromisa. Tako kot v vseh pogajanjih je tudi to kompromis. Marsikaj smo se dogovorili, tako da tudi tukaj lahko se zahvalim vsem 3 socialnim partnerjem, torej se pravi poleg vlade delojemalcem in delodajalcem, da smo ta kompromis sklenili. Na nek način seveda kot finančni minister bi si želel še malenkost več, ampak to bo pač počakalo naslednji mandat. Predvsem pa govorim o enem delu, ki se mi zdi zelo, zelo pomemben in verjamem, da ga bo tudi potrebno odpreti, to je vprašanje 2. in 3. pokojninskega stebra. Ja, žal, Slovenija ni zaživel. Drži, vendar je samo vprašanje časa, kdaj bo, ker to ni vprašanje želja, ampak je nuja. Tako v Sloveniji kot vseh zahodnih starajočih družbah. Na dolgi rok, seveda z starajočim prebivalstvom in zmanjševanjem aktivnega prebivalstva, nobena od zahodnih držav ne more samo iz proračuna zagotavljati teh stroškov staranja, ki pa izrazito rastejo. In še enkrat opozarjam, ne gre samo za pokojnine, gre tudi za izrazito rastoče stroške zdravja, pa povedano drugače, skozi več zdravilje, ljudje živimo skozi dlje, vendar so tudi ta zdravila skozi dražja. Na drugi strani imamo dolgotrajno oskrbo, ki je seveda en ogromen premik
v doživljanju ali pa skrbi za starejše, ampak vse to ogromno stane. In na dolgi rok ne Sloveniji v nobeni zahodni družbi ni mogoče tega financirati ali pa samo iz proračuna, in zato trdim, da je nujna uvedba drugega, verjetno pa tudi tretjega pokojninskega stebra, in to je ena naloga, ker če bomo nadaljevali v naslednji vladi z mandatom, vsaj kar se mene tiče, je to absolutno nujno, da se lotimo tudi tega in končno vzpostavimo ta sistem tudi v Sloveniji. Če greva zdaj še malo na izdatke. Potrjen je bil predlog vladnega zakona o tako imenovani božičnici. Recimo v javnem sektorju, jaz sem 20 let del javnega sektorja, še v življenju nismo prejeli božičnice, s tem pa ste hkrati želeli tistim, ki v gospodarstvu že izplačujejo, priskočiti, če rečem, na pomoč, ker da imamo mi, o čemer bomo še govorili, previsoko obdavčeno delo in bo do 639 €, če me spomin ne vara, neobdavčena ta božičnica. Držim, po podatkih, ki jih imamo, zadnji so za leto 2023, je 43% subjektov v Sloveniji izplačalo tako imenovano poslovno uspešnost. To je tisto, kar torej ponovadi v mesecu decembru podjetja izplačajo. Če štejemo, da je tukaj noter tudi javni sektor, pomeni, da je v zasebnem sektorju pravzaprav nekje 60% družb že izplačevalo poslovno uspešnost. Ta božičnica bo za vse te družbe pravzaprav pomenila, da bodo izplačevala enako kot zdaj ali več za ugodneje, ker do tega zneska 640 € oziroma polovica minimalne plače je ta del oproščen ne samo davka, ampak tudi prispevkov. Torej vsi te bodo v resnici izplačevali lahko enako ali več, samo ugodneje bo za njih. To, kar smo mi predlagamo, je, da je obvezna za vse. Ja, seveda tudi za javni sektor, za vse zavode, tako da v tem kontekstu to je velika sprememba in verjamem, da mora biti vsak subjekt sposoben izplačati to. Za prvo leto, ker je časa relativno malo, smo seveda naredili tudi neke možnosti, da se prenese v naslednje leto, ampak konec koncev to je pomemben korak, tudi deloma kot odgovor na kritike, da je v Sloveniji preveč obremenjeno. No, dajva se ostaviti pri teh kritikah in sicer to pogosto slišimo, potem pa, ko pogledamo statistike, ugotovimo recimo, da ne zajamejo vsega, kar je pri nas pa neobdavčeno, v tujini pa mogoče obdavčeno. Govorim recimo, to vi pogosto rečete, o prevozu na delo, o malici, recimo, da če se ne motim, statistika OECD-ja tega ne zajema. Drži, primerjava, ki se običajno uporablja v obremenjenosti dela med državami, je OECD-jeva analiza, ki je že vrsto let enaka in ne upošteva specifik posameznih držav. Še posebej je to recimo na nek način do Slovenije nepošteno, ker Slovenija ima vrsto, kot ste omenili, izplačil, ki so specifična, torej prevoz na delo. Mislim, da smo ena redkih, ali ne, morda je še ena država v Evropi, kjer so delodajalci dolžni plačevati prevoz na delo. V vseh ostalih državah to ni del stroška delodajalca. Enako je prehrana, recimo samo prehrana, ki se jo plačuje in je seveda neobdavčena, znese približno eno dodatno plačo v celem letu. Potem so tukaj seveda letni regres in enak status bo tudi imel ta zimski regres, božičnica, to, kar se zdaj uvaja. Nič od tega ni upoštevano v statistiki OECD-ja. Analize Ministrstva za finance kažejo, da če bi se to upoštevalo v analizi OECD-ja, bi Slovenija takoj padla nekje na sredino OECD držav po obremenitvi dela. Tako da ves čas tudi opozarjam, da je treba biti seveda zelo previden za temi analizami. Je pa jasno, da seveda v političnem procesu tisti, ki kritizirajo, namenoma pozabljajo na ta dejstva, ker seveda je politično
to bolj oportuno. Ja. Imamo eno statistiko Eurostata. V letu 2024 je povprečno razmerje med davki in BDP v Evropski uniji znašalo 40,4%. Slovenija pa je z 38,8% dosegla sicer eno največjih povečanj v EU, ostaja pa na 12. mestu med državami Evropske unije. Na vrhu lestvice so Danska, Francija in Belgija, torej države z visoko obdavčitvijo, a tudi z obsežnimi socialnimi sistemi in javnimi storitvami. In ko pobiramo davke, jih namenimo za to, kar ste govorili, da proračuni te vlade zasledujejo za javno šolstvo, zdravstvo, za javno dolgotrajno oskrbo, kot ste dejali, se tudi dlje časa živi in je neka to civilizacijska norma, da imamo dostojno starost. Drži, zdaj vedno znova tudi na to opozarjam, ta kritika se je pojavljala in verjamem, da se bo glasno pojavljala še do volitev, torej da je se tako imenovani davčni primež v Sloveniji v zadnjih letih, mislim, da smo na 3. mestu znotraj OECD, ki se je najbolj povečal. Ampak potem kritiki tukaj običajno utihnejo, ker nihče ne želi iti v podrobnosti, zakaj je tako. 2 razloga sta za to. Eden je uvedba dolgotrajne oskrbe, oziroma 1% plus 1%, 1% za delavca, 1% za delodajalca. To je dodaten prispevek, iz katerega se bo financirala dolgotrajna oskrba. Naj si vsak odgovori zase, ali smo kot država na nivoju civilizacijskem predvsem, da želimo, da se ta skrb, predvsem za starostnike, prenese iz tega, kar je bilo, odkar poznamo Slovenijo, torej predvsem na plečih otrok, kjer so ljudje ostajali celo doma, da skrbijo za svoje starše, ker si ne morejo privoščiti domov za ostarele. In tukaj verjamem, da je ogromno zgodb družinskih, ki jih vsak posameznik pozna. Torej, naredili smo en ogromen civilizacijski preskok in zaradi tega je bil uveden ta prispevek 1% plus 1%. Naj v tem opozorim, da tudi prejšnja vlada je govorila o tem, da je treba uvesti neko dodatno davščino, samo nikoli niso seveda se izjasnili. Tako da jaz bi vedno, ko je ta kritika, bi tiste pozval, ki povejo, ali nasprotujejo dolgotrajni oskrbi. Torej, ali nasprotujejo, da se dolgotrajna oskrba v Sloveniji ne uvede. Drug razlog, zakaj se je ta tako imenovani davčni primež povečal, je pa dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Tudi to je zelo dobro znano. Tudi to je en od odgovorov vlade med zasebnim in javnim zdravstvom. Če se spomnite, leta 2023 je bil ta prispevek, katerega je plačevalo 95% Slovencev, približno 32 evrov, in takrat so zasebne zdravstvene zavarovalnice napovedale, da bo v letu 2024 narastel na 45 in leta 2025, letos, na 55 evrov. Vlada oziroma državni zbor je potem potrdil nov zakon, kjer se je to preoblikovalo in še danes plačujemo znesek, ki je 35 evrov. Torej, še enkrat spomnim, 55 so zavarovalnice napovedovale za leto 2025. In zaradi tega poslušamo kritike, da se je davčni primež povečal. Tega, da pa ljudje plačujejo 20 evrov manj, kot bi sicer, pa mimogrede, zavarovalnice so rekle, najmanj 55 bo leta 2025, to pa spet načrtno kritiki pozabljajo. Greva proti koncu. Če morda v Sloveniji tega ne vidijo, kaj vse pomenijo te dajatve, pa vidijo bonitetne hiše. In sicer zadnja agencija Fitch je med zadnjimi zvišala bonitetno oceno Sloveniji in med drugim tudi navaja vse te reforme, tudi dolgotrajno oskrbo kot razlog za zvišanje. Kaj pomenijo te zvišane bonitetne ocene? Verjetno ne gre tako slabo Sloveniji, kot želijo kritiki prikazati. V zadnjih 12 mesecih so vse, poudarjam, vse pomembnejše svetovne bonitetne agencije Sloveniji izboljšale oceno ali obete. Torej v zadnjih 12 mesecih, ne pred 3 leti. To seveda kaže na politiko, ki jih izvaja ta vlada. In to je na nek način lahko tudi odgovor vsem kritikom, da ne vodimo vzdržne fiskalne politike, da zadolžujemo prekomerno državo. A ne zanimivo, da
mednarodne bonitetne agencije, ki niso pod vplivom nobenih politik, ampak gre za renomirane finančne ustanove, ki analizirajo podatke posamezne države in seveda vpliv tudi reform, ki jih posamezna država izvaja. Nas vidijo popolnoma drugače kot kritiki doma. Priznam, sem zelo ponosen na to, ker na nek način skozi to se kaže realno dele tudi na fiskalni politiki vlade. Kaj pa konkretno to pomeni? Seveda ugled Slovenije. Meni je veliko kolegov, ministrov, ne samo v EU, ampak recimo tudi zdaj, ko sem v zadnjem času bil izven EU-ja nekaj, zelo dobro poznajo te ocene. In na sestanku sem običajno pohvaljen, da je zelo lepo videti, da ena mala evropska državica tako napreduje tudi, kar se tiče ocen bonitetnih agencij. Konkreten rezultat tega pa je, da se zaradi tega seveda zadolžujemo ceneje ali pa, če hočete, plačujemo nižje pribitke na obresti kot druge države. Mimogrede, znotraj vzhodno-centralne Evrope je naša boniteta najboljša in zaradi tega seveda je strošek dolga obresti najnižji v primerjavi z drugimi državami. Že prej ste med pogovorom omenili, da se ne ozirate samo po Evropi in ZDA, ampak ste bili tudi na Kitajskem, kjer so vam vlagatelji predlagali, da bi dobili novo slovensko obveznico, ki bi jo poimenovali Luka Dončić obveznica. Lahko kaj več poveste o temu? Obisk na Kitajskem je imel več razlogov. Eden je bil predvidena izdaja tako imenovane panda obveznice na Kitajskem naslednje leto. In v tem kontekstu seveda, ko smo se sogovorniki pogovarjali z ministrstvom pa z kitajskimi bankami, so omenili, da bi jo lahko preimenovali v Luka obveznica, kar seveda kaže na to, da tudi kakšna superzvezda je Luka Dončić in ga seveda tudi na Kitajskem dobro poznajo. Sicer je bil pa sam obisk Kitajske izjemno učinkovit, ne samo zaradi pozitivnega odziva glede teh panda obveznic. Mimogrede, verjamem, da bo izdaja teh panda obveznic tudi izboljšala boniteto pri kitajskih ratinških agencijah, ampak to je druga zgodba. Ampak tudi ostalo, kar smo se z kitajskimi sogovorniki pogovarjali, tako o investicijah v Sloveniji. Povem, da zelo, zelo pomembna tema je bila z moje strani, ki sem jo seveda povedal vsem, Hisenseova investicija v Sloveniji, torej nakup Gorenja, katerega verjamem, da velja za pozitivno investicijo. Marsikdo se boji kitajskih investicij v Sloveniji, ampak primer prevzema Gorenja strani Hisensa je pozitiven primer. Vprašanje, kje bi Gorenje danes bilo. Tako da sem seveda na ta način zelo, zelo jasno tudi povedal, kako nam je to pomembno kot državi in da si želimo, da ta investicija ostane in se še krepi, kljub temu, da mi vemo, da seveda so na Kitajskem stroški nižji, ampak na nek način sem se zelo potrudil, da sem s kitajskim sogovornikom pojasnil, da se tudi po tej investiciji kaže obraz Kitajske v Sloveniji. Pogovarjali smo se seveda tudi o drugih investicijah, kje bi lahko sodelovali in možnosti je ogromno. Bili smo tudi precej konkretni pri teh pogovorih, ampak več kot to v tem trenutku še ne moram izdati. Minister, torej še ostaja nekaj za prihodnje mesece do izteka tega mandata. Hvala, da ste bili naš gost. Hvala vam za povabilo. Ja, in uspešno v nadaljevanju. S tem zaključujemo današnji podcast, ki ga lahko spremljate vse posod, kjer gledate ali poslušate podcaste. Nasvidenje.